Jaz sem pa kar tako na začetku eno presenečenje za tebe in sicer... Ja, se je že skle, s, pod, s, šopek, prav, prepognil samo, pod mizo. Samo za tebe iz Dolenjske. Šopek. Taka čista frišna roba, evo, kar ja, boliš. Mama mija, mislim, mi kar paše, da imam končno v družbi enega tako visokega sovoditelja. Kakšen je občutek? Mal višji, moram priznati, ja. Je fajn imeti visoke pete, fajn se je počutiti ne preveliko, fajn pa je tudi tako. Zaradi ene stvari še, veš, kaj si ti tako visok. Ajde, boj. Zdaj že nekaj časa gledam, da imamo mi tule okrog naših luči kar nekaj pajčevine. Kaj metla, gremo kar v akcijo. Čakaj, grem po metlo. Ja, dragi jaka, nič. Gremo na delo, ne? Ne vem, kako ti rad odparkirati jo v studiju, ampak kaj. Veš kaj. Gdje mi še to poje? Ti v tem komadu poješ, ne rabiš denarja, če z vami je darja. Ja. Mi pa letos v našem PGD-ju iščemo glasbo. A ti pri tebi res ne rabimo denarja, samo kakšen liter cvička, ko sem njega pravi prinesel bo dost. Mislim, liter malinovca. Bil si super, bil si fantastičen, zabave. Veliko sva se nasmejala in super si oddelal vse, kar je bilo delati treba. Jutranja budnica. Na veseljaku.